Dobar dan in hvala lepa, da ste prišli. Danes sem vas povabil zato, da vas seznanim s potekom mojih posvetovanj s parlamentarnimi strankami, glede vprašanja morebitnega kandidata za mandatarja za sestavo nove slovenske vlade. Kot veste, sem s tem krogom posvetovanj začel v ponedeljek, 16. januarja. In v ponedeljek mi je več predstavnikov strank postavilo vprašanje oziroma izrazilo željo, da bi preverili, ali se poleg imen, ki se nazirajo glede na dosedanji potek razprave, lahko razmišlja še o kakšnem možnem kandidatu, o nekom zunaj kroga dosedanjih imen, ki bi bil pripravljen sprejeti vlogo kandidata za mandatarja za sestavo slovenske vlade. Jaz sem včeraj in danes na to govoril z gospodom Markom Volčem, našim priznanim finančnim in ekonomskim strokovnjakom, ki je tudi mednarodno uveljavljen, in ga vprašal, ali bi bil pripravljen razmišljati o možnosti, da bi postal kandidat za mandatarja za sestavo slovenske vlade. Gospod Volč mi je povedal, da bi na to bil pripravljen, ampak seveda, če bi se najprej izoblikoval širok konsenz, široka podpora med parlamentarnimi strankami za tako zamisel. Jaz sem na to danes sklical nov krog pogovorov, svetoval sem se z predstavniki vseh parlamentarnih strank in jim povedal, da možnost, da se pojavi tak kandidat za mandatarja obstaja, seveda pod pogojem, da bi stranke povedale, da si to želijo, da bi imeli dovolj široko podlago, dovolj širok politični konsens za tak proces. To sem jim povedal danes, stranke bodo o tem razmislile in potem bomo videli, kako naprej. V tej fazi se mi zdi posebej pomembno poudariti, da Slovenija potrebuje kredibilnega mandatarja, človeka z ugledom, z referencami, človeka, ki je sposoben soočiti se s problemi, reševati probleme in tudi pripraviti ustrezne projekte za to. Zato sem prepričan, da je gospod Marko Volč primerna osebnost. Seveda pa je vse v rokah parlamentarnih strank. Imamo parlamentarni sistem, stranke odločajo o tovrstnih vprašanjih in zdaj je njihova naloga, da razmislijo o tej možnosti. Dana jim je možnost in priložnost. Jaz upam, da bodo pošteno in temeljito razmislile o tem in da mi bodo v naslednjih dneh odgovorile, kako gledajo na to možnost in na to priložnost. Toliko bi želel povedati za uvod, seveda sem na razpolago za vprašanje. Prosim, kdo bo začel, Bojan Trajan, Televizija Slovenija, prosim pa čakajte na mikrofon, ker smo ga neposredno nosili. Prosim, gospod predsednik, Bojan Trajan, Televizija Slovenija. Zanima me ena stvar, ste danes v vlogi državljana ali v vlogi predsednika države? Glede na to, da s to vašim predlogom oziroma z vašo pobudo, se mi zdi, če dovolite, da komuniciram, ste stopili na področje političnega driblinga. Na zadnji tiskovni konferenci ste govorili o tem političnem driblingu in lahko razumemo to vašo pobudo kot pritisk na listo Virant oziroma na Erjavca oziroma na ta sredinski blok za to pred jutrišnjim odločenjem izvršnega odbora Desusa, zato, da se za mandatarja ne odločijo, da se ne določi gospod Janša. Torej, naj bom zelo konkreten. Sem v vlogi predsednika republike. Kot veste, predsednik republike ima po 111. členu ustave dolžnost, da se posvetuje s strankami. To počnem. Posvetujem se s strankami. Ta posvetovanja vodim z največjo skrbnostjo in resnostjo. V tem okviru sem slišal predloge strank, da preizkusim možnost, da bi poizvedeli, da bi ugotovili, ali obstaja še kakšna opcija zunaj tega kroga, ki se je do sedaj pojavljal. Jaz sem to željo strank vzel z veliko resnostjo, se posvetoval z gospodom Volčem in danes ponavljam, taka možnost in priložnost obstaja. Seveda pa nikakor ne želim jemati nobene pobude strankam. Stranke so tiste, ki mi morajo povedati, ali želijo, da nadaljujemo po tej poti. In jaz bom to verjetno v prihodnjih dnevih izvedel. Kot veste, imamo čas do 25. januarja, to se pravi teden dni, in prepričan sem, da se bo v tem tednu dni skristaliziral odgovor.
To je vse, kar lahko rečem. Vse ostalo so špekulacije, so ugibanja, v katera ne želim vstopati. Seveda, kot predsednik republike sem tudi državljan te države. In kot državljan te države sem v skrbeh. Skrbeh sem zato, ker želim, da bi resnično našli dobre rešitve. In zato mi ni žal naporu. Zato mi ni žal naporu tudi potruditi se, poizvedeti, poprašati. In to je tisto, kar počnem. In to je tisto, kar tvori posvetovanja. Posvetovanje pa, kot veste, govori 112. člen ustave. Naslednje vprašanje sta najprej poštena Vesna Čimfotove in potem Katja Šerugati Popteve. Potem pa prosim tudi, da bomo dali besedo kolegom iz tiskanih medijev na borcu elektronskih. Prosim kolega Veslič. Ja, poštena Vesna Čimfotove, gospod predsednik, zanima me pravzaprav vse čas, že ko je nastala koalicija z relativnim zmagovalcem gospodom Jankovićem, je nastala tudi tako imenovana druga koalicija, poleg Janeza Janše. Zanima me, ali pripisujete kakšne resne možnosti te koalicije? Ste jo vzeli resno? Torej, gledajte, jaz jemljem vse stranke in vse pobude resno. In seveda delujem tam, kjer mi stranke dajo kakšno nalogo, oziroma če me prosijo za kakšno sodelovanje, za kakšno posvetovanje, vse to jemljem resno. In delujem na točno na tistem terenu, ki ga določijo stranke s svojimi dejavnostmi. Ampak proces posvetovanj, ki se je odprl po tem, ko smo konstituirali parlament, je v teku. In v tem procesu sem dolžan sodelovati, sodelujem in imam sedaj tu neko zamisel, neko možnost, neko priložnost. In zdaj je seveda stvar strank, da vidijo, kako in kaj bodo s tem. Kaj je še druga? Kaj je še druga, Popteve, gospod predsednik, zakaj ste se pogovarjali ravno z Markom Bolčem, zakaj ne morda s kom drugim? Ali to pomeni, torej, ne, ali ste iskali še kakšnega drugega kandidata, ki je? Marko Bolč je namreč pred nekaj urami za našo televizijo dejal, da ni pristal na kandidaturo, da tudi nič o tem ne ve. Ali to, da ste se pogovarjali z Markom Bolčem, pomeni, da ste dokončno opustili možnost, da bi tudi v drugem poskusu za mandatarja predlagali Zorana Jankovića, če je tako, zakaj ste se tako odločili, ali ste morda ugotovili, da ne more zbrati potrebnih 46 glasov, ali pa dopuščate možnost, da bi imel lahko tudi Zoran Janković zaradi nekih postopkov proti njemu države s tako imenovanim legitimnostjo. Torej, najprej, to je kar več vprašanj, najprej bi rekel tako, jaz sem z gospodom Volčem večkrat govoril, govoril sem resno in kar sem povedal, drži. Ne vem, s kom ste vi govorili in kaj ste govorili, to je pač stvar, o kateri boste vi povedali, ampak če ne bi bilo tega resnega pogovora, jaz tudi takih idej ne bi razpravljal strankami in tudi danes ne bi skliceval tiskovne konference. Ne pa še enkrat povem, govorimo o neki možnosti, ki je v tem trenutku hipotetična. To je zdaj predhodni, preliminarni pogovor. Stranka me dana možnost, da povedo, ali želijo iti po tej poti. In seveda, ko bodo stranke dale dogovor, takrat bomo lahko postali tudi bolj dokončni v vseh razmišljanjih in razpravljanjih. To je odgovor na prvo vprašanje. Drugo vprašanje je glede gospoda Jankovića. Jaz sem v kontekstu posvetovanj, ki jih imam s strankami, govoril tudi z gospodom Jankovićem, ki mi je povedal, da bi bil v primeru, če bi prišlo do takega predloga, hipotetično spet, če bi prišlo do predloga, da gospod Marko Volš postane kandidat za mandatarja, sam ne bi želel kandidirati in da tudi ne bi želel postavljati zahtev, da sam sodeluje v neki vladi. Tukaj je treba razumeti, da bi v takem primeru seveda gospod Volč potreboval širši prostor za razmislek in za predložitev liste ministrov. Kar zadeva izbor Marka Volča, to je tretje vprašanje, bi rekel takole. Vi se morda spomnite, da sem večkrat poudaril že pred volitvami in tudi po volitvah, da bom skrbno razmislil o vsem, kar sodi v ta okvir. Seveda, to skrbno razmišljanje traja ves ta čas in rezultat tega skrbnega razmišljanja je tudi moja ocena, moja lastna ocena, ki je narejena na podlagi številnih kontaktov, ki jih imam z gospodarstveniki, o tem, da bi moral kandidat za mandatarja biti zelo vešč gospodarskih tem in sposoben reševati probleme. In seveda v kontekstu teh sugestij, teh razmišljanj je tudi moj izbor za to, da se oglasim gospodu Volču popolnoma pričakovani naraven. On je ta človek in zato sem se odločil, da ga povprašam.
Kar zadeva gospoda Jankovića, jaz v nobenih špekulacijah glede legitimnosti in podobnih rečeh ne želim govoriti, to so ugibanja, to so govorice, pri nas imamo veliko zmešnjave, veliko se govori, veliko je nekih zgodb, ki so, za katere se mnogokrat izkaže, da so izmišljene. Ni nobenega razloga, da bi razmišljal v tej smeri in ta faktor ni del mojega odločanja. Manca Borko, že naš 24. Ali sta so poleg manjših strank izrazili željo po tem tretjem človeku tudi dve največji stranki in to bi v tem primeru, če bi bil gospod Kolč mandatar, sestavljal program? Poglejte, ta ideja je bila predmet razprave z več strankami. Ne bi želel strank deliti na manjše in večje, takšne in drugačne. Videli ste, da iz tega, kar sem povedal o odzivu gospoda Jankovića, popolnoma jasno izhaja, da on pripravljen iti po tej poti in tudi sam ne kandidirati ponovno. Skratka, to je ena večjih strank, ne? To je stranka relativne večine. To je vprašanje, ki mislim, da je že dobilo svoj odgovor. Kar se tiče sestavljanja programov in podobnih reči, bi rekel, da je to seveda popolnoma odprto, tukaj ni nobenih predhodnih obveznosti ali kakšnih definiranih reči. Gre za to, da bi v takem primeru seveda moral kandidat za mandatarja predstaviti svoje zamisli. Kot smo lahko večkrat slišali in opozoril bi vas na to v dosedanjih razpravah o mandatarju, programske razlike med strankami niso zelo velike. Obstaja velika programska bližina preko spektra strank in zato mislim, da tistega jedra nalog ni težko definirati, na vse zadnje te naloge narekuje čas. Če lahko vprašanje iz tistega medija, najprej glede na to, da so elektronski v prednosti, kar se tiče širjega vprašanja, če ni potem Mojca Pašek in končamo z Bojanom Bramom, ki se je ponovno najavljal v besedi. Gospod Tirk, kdo pa vam je v bistvu predlagal gospoda Bolča, to me zanima in drugo, je to nek razmislek o tehnični vladi, ki je gospod Bolč oblikoval? To je očitno, če imeli neko širšo podporo, če to iščemo. Torej, gledajte, tega me ni nihče specifično predlagal. Tukaj ne gre za noben konkreten predlog, ki bi ga jaz sprejel. Ne? Ampak enostavno, že mesece se govori o različnih možnostih in jasno, da v takih razmerah je popolnoma naravno, da pride odgovornemu človeku, kot sem jaz, na misel, da bi poprašal gospoda Volča. To mislim, da ne zahteva kakšnega posebnega razpravljanja o genezi. Druga stvar je seveda narava vlade. Jaz sem že večkrat povedal in bi rad danes ponovil, da vidim, da bi taka vlada morala imeti ustrezno politično podporo. Ves čas se vračamo k temu. Ne? Rešitev, ki bi bila dobra za Slovenijo, je vlada z ustrezno politično podporo. Mi ne govorimo o tehnični vladi v običajnem pomenu te besede. Jasno pa je, da bi vsaka vlada, ki hoče biti uspešna, morala imeti visoke tehnične kompetence. Gre za zahtevno ekonomsko situacijo, ki zahteva tehnično kompetentno vlado, ampak seveda vlado, ki je prvenstveno definirana z adekvatno politično podporo v državnem zboru. To bomo preizkušali in videli bomo, kaj se lahko v tem pogledu naredi. Prav, kot rečeno še zadnje vprašanje, kolega Pravan in potem se bomo poslili. Ja, malo bom združil, če dovolite. Prosim. Malo bi združil vprašanje, ja. Če dovolite, pa bi prosil kar za dodatna pojasnila. Zanima me, če ste lahko odkriti pa poveste, katere strane so predlagale iskanje tretjega kandidata oziroma mandatarja ven iz ustaljenih okvirov tretjega. Ali Bolč, gospod Bolč, vaša izbira, vaša pobuda tem strankam ali so vam stranke predlagali gospoda Bolča? No, ostanemo tukaj, da ne bo preveč vprašanj si nabralo. Najprej bi rekel, pobuda konkretno za gospoda Bolča je moja. To mi ni nobena stranka specifično predlaga. To je moja pobuda. Na podlagi razmišljanja, ki traja že dalj časa. Drugič, kar zadeva konkretne stranke, veste, tukaj je bil proces, ki je tako rekoč kontinuiran. Mislim, da apsolutno ni mogoče in ne bi bilo primerno, da poskušam zdaj identificirati in nekako umetno definirati voljo strank. To, mi smo se pogovarjali, veste, in v pogovoru pride do idej. In te ideje, ko enkrat dobijo določeno razsežnost, postanejo dovolj pomembne, da se jaz potem na tej podlagi, ko bi rekel, opredelim za neko aktivnost. Zato tega ne morem, to ni vprašanje odkritosti, to je vprašanje razumevanja postopka,
posvetovanj. Ta postopek posvetovanja je takšen, da omogoča, da jaz izkristaliziram tisto, kar se mi zdi, da je nastalo v posvetovanju. In seveda tukaj šlo za en spektar strank, ne želim jih niti identificirati, niti kategorizirati. Še kakšno vprašanje? Pa no, dobro, še zadnje vprašanje. Pričakujete, da boste dobili podporo, ne, od strank za gospoda Voljša, da boste predlagali kandidatarje, glede na to, da ga danes lahko le predstavljate, v bistvu že v neki določeni nivou kandidatski funkciji? Torej, jaz upam na podporo, seveda, če ne bi tega upanja imel, ne bi tega, te zamisli dajal. Še enkrat bi pa povedal to, kar sem že večkrat, pa bi prosil, da se resno dobro razume. Gre za zamisel, gre za možnost, ki je tudi priložnost. To ni formalni predlog. V tem trenutku formalnega predloga ne morem dati. To bi lahko naredil samo pod pogojem, če se zbere potrebna podpora strank. Stranke imajo to možnost, imajo to priložnost in one bodo povedale, kako naprej. Prav, hvala lepa, gospod predsednik, in hvala lepa, kolegice novinarji, za udeležbo na